Slovenija v teh razmerah bi potrebovala stabilno vlado. Bojim se, da ta rezultat ni najboljša popotnica k čim večji stabilnosti, pa ne zaradi slovenske demokratske stranke. Kako ste Slovenska demokratska stranka sodelovala s to koalicijo, ki se, kot kaže, sestavlja zdaj? Slovenska demokratska stranka je vedno delala v dobro Slovenije in tako bomo delali tudi v bodoče. Nikoli nismo zapirali vrat, posebej še ne vnaprej, kot je to recimo počel gospod Janković še pred zaključkom volilne tekme. Boste še 4 leta vlada v senci? V preteklem obdobju smo v okviru strokovnega sveta pripravljali konkretne rešitve in jih tudi skozi vlogo konstruktivne opozicije želeli uveljavljati v parlamentu, predvsem nismo bili najbolj uspešni, tako da bomo tudi v bodoče delovali v korist Slovenije. Hvala za izjavo.